Spoštovane dame, cenjeni gospodje, dragi gostje. Dobar večer in dobrodošli. Še prav posebej toplo pozdravljam spoštovane prejemnike nocojšnjih nagrad, ki jih Gospodarska zbornica Slovenije podeljuje za izjemne gospodarske in podjetniške dosežke. Razum in srce podjetja, ki je uspešno gradilo Slovenijo skozi vsa obdobja njenega razvoja. Direktor Term, ki želijo zmagovati svežo ponudbo kakovostnih programov v zdravstvu, kulinariki in animaciji. Priznan finančni in bančni strokovnjak. Član odbora Evropske bančne federacije. Stalni predavatelj na šoli bančnega menedžmenta. Med sodelavci spoštovan zaradi ustrajnosti, pripadnosti ljudem in nalogam, med konkurenti zaradi poštene tekmovalnosti. Podjetnik Primorske leta 2003 premaguje ovire z inovativnostjo in kreativnostjo, vpeto kulturo, šport in pomoč sočloveku v najožjem okolju. Skupaj z bratom vodi podjetje, ki je eden največjih izvoznikov slovenskega znanja na svetovno tržišče. Po njegovih zamislih so naredili 33 tisoč jadrnic in motornih jaht, kar predstavlja največji tržni delež na svetu. Uspeh gradi na temeljih vizije, znanja, ustrajnosti in sodelovanja. Direktor podjetja, ki edino na svetu izdeluje dvosedežno letalo s 15-metrskim razponom kril in je lažje od 280 kg. Pod njegovim vodstvom uvaja nove energetske ekološke dejavnosti, trženje plinske, toplotne in električne energije, dolgoročno tudi obnovljive vire energije. Vidim, da tle nisu samo moški, nego i podjetnice, normalno. Glik pro, jer trud, ja sam na men postati podjetnica. A ja? A dodaj pa to? Pa normalno. Poslušaj, mam en problem, pa rabim na svet, a veš. Boš mi goče ti znala povedati. Zdaj, baš odpiram firmu za miksani čistil. A ja? Super me sam nadala, poslušaj. SCT. SCT že obstaja, to je pa ja, eno najbolj znanih podjetij v Sloveniji. Pa ne, SCT, ko slovenski čistilni terminator. A ja, to. Tebi se zdi SCT, SCT preveč podobna? Nisem skor isto. Pa kaj čem, ko sem se tako lepo imela, ko sem delala na SCT? A res? Veš kašni delavci, veš kašni fajn dedici, stalno sam žvižgala za njima. A res? Janezu, greš malo da ti kavica ohladi, a? Gašper, ajem pridi malo, zemo, kaka ritka bolan, Sam mogla dati odpoved, veš. Zakaj? Pa sam ih stalno motila. Res? Šta se zgodilo? Su začeli graditi most i su začeli na levoj strani Save i su končali na desnoj strani Drave. Ja, to je bil pa dolg most. Viš, ko su sposobni, ali dekoncentrirani od mene skozi. Aha. Da. Veš kaj, fata, zdaj pa jaz kar nadaljevala. Ti pa idi pa dol, pa se vidva pol. Dobra, če se kaj za svina sam pokliči, veš. Ja, v redu.